Živjo! Božič je že pred vrati in mi danes začenjamo z našim prvim delom božične večerje. Pokazala vam bom, kako pripraviti svilnato zeleno juho z napihnjenčki z zeliščnim maslom. Napihnjenčke lahko postrežete tudi posebej, že takoj, ko gostje pridejo. Juha pa potem sledi. Tako da, kaj nam še ostane? Gremo kuhati, ne? Dobro, začnemo z rdečo čebulo ali pa navadno, kakor tista, ko vam je bolj všeč. Kar narežemo jo na tako, na drobno jo nasekljamo, narežemo. Režemo še bučke in papriko, kot smo navajeni, enkrat na pol, še enkrat na pol. Tokrat bojo v redu, tudi če so samo 4 kolesca. Se spomnite, pri kariju smo delali drugače, ampak to vidite v tisti epizodi. Nadaljujemo s papriko, zarežemo ob stranicah in tako dobimo semena kar ven. Narežemo še brokoli. Grmičke kar takole porežemo stran. To je še mehek del brokolija. Pokazala vam bom tudi, kaj narediti s steblom, tako da ne dati stran. Steblom pa naredimo takole. Obrežemo tale res olesenel del, lahko zavržemo, to vam pustim. Ampak tlele pa odrežemo tole olesenelo skorjo, takole kar okoli, in to gre čisto komot v juho, tako kot vse ostalo. Po onvi segrejemo olje in dodamo čebulo. Malo premešamo, kar na visoki temperaturi. Ko je čebula malo mehkejša, kakor je bila prej, dodamo naš brokoli. Dodamo še bučke pa papriko. Premešamo. Vse se mora res lepo prepražiti. Je na dobri poti do tja. In pa kaj zdaj dodamo? Česen. Takole. Tole res diši. Spodaj se je ustvarila ena taka plast zelenjave. Mislili bi, da je zažgana zelenjava, ampak nič se bat, ker zdaj bomo dolili malo vina, ki bo kar vse se bo čudežno odleplo z dna. Kakšen deci. Pustimo, evo, zdaj dobro premešamo. Pustimo, da vino malo izpari. Zdaj imam pa tukaj vrelo vodo. V kotličku sem jo prej zavrela, ampak če pa nimate kotlička, pa ni se treba matrati, ni treba prej zavreti vode, samo fino je, če je malo bolj vroča. Zdaj pa kar zalijamo. Evo. Zdaj pa, jaz vam povem, da bomo malo goljufali, ampak božič si je vseeno treba malo olajšati. Dodamo eno jušno kocko ali jušno osnovo, to lahko kupite v trgovini. Dodamo še ščepec soli, oziroma kar konkreten ščepec soli, ker zelenjava ni čisto nič slana še. Evo, in zaenkrat pustimo tako, kakor je. Pokrijemo s pokrovko. In kuhamo 1,5 ure. Medtem, ko se juha kuha, lahko mi naredimo take simpel, čudovite napihnjenčke. Začnemo s tem, da razbijamo 2 jajci. Potem pa najbolj enostaven del. Zberete si eno skodelico, približno toliko veliko, dodate eno skodelico moke, eno skodelico mleka, kar v isto nalijamo mleko. En ščepec soli. In pa moja skrivnost, čist malo nasekljanega rožmarina. 1 vejica bo čisto zadosti. In zdaj to samo zmešamo. Naša masa je pripravljena, zdaj jo pa vlijamo v tele modelčke, ampak ne tako, kakor pri muffinih. Napolnimo samo takole, evo,
do polovice, pa tega le sem že malo preveč, no, ampak res čist malo. Največja skrivnost pa je, da imamo pečico segreto zdaj že na 220 stopinj in teli napihnjenčki se bojo sicer pekli 40 do 45 minut, ampak boste videli, kako bojo narastli. Medtem bomo pa dokončali našo juho. Pokazala vam bom tisto posebno sestavino, s katero je juha tako zelo svilnata. Potem bomo naredili pa še eno zeliščno maslo, s katerim bomo jedli naše napihnjenčke. Zdaj pa v vročo pečico. Naša juha se kuha, zdaj pa dodamo še bel fižol. Takole se bo kuhala še ene 15 minut, približno. Pa na tej točki lahko dodate kakršnekoli začimbe vam odgovarjajo. Jaz sem dodala še ščepec kurkume, gre lepo z bučkami pa brokoljem, ampak če imate doma kakšne provansalske ali pa če ste bolj za pekoče, lahko kakšen poper. Ampak zdaj to premešamo, pa pokrijemo in pustimo še ene 15 minut. Zelena juha je kuhana, zdaj nam preostane pa samo še to, da jo zmiksamo. Tle ni dobro tvegati, tako da nadente si kakšen predpasnika prav. Za vsak slučaj, božič bo, pa se ne bi radi umazali. Evo pa smo. Zdaj jo lahko poskusite, še malo solite, malo poprate, dodate še kakšne začimbe. Jaz bom dodala še žlico grškega jogurta oziroma kisle smetane ali pa krem freša, kar imate v hladilniku, in imamo svilnato zeleno juho. In tole mislim, ko rečem napihnjenčki. Takole izgledajo po pol ure do 45 minutah. Zraven bomo naredili še zeliščno maslo, potem pa lahko kar postrežemo. Kids from 1 to 92.